Dobrodošli v popoldanskem delu oddaje TV Divača. Dragi gledalci, danes imamo za vas pripravljeno prav posebno oddajo. Namenili smo jo poročanju o street artu. Najprej boste spoznali izvrstnega 12-letnega uličnega umetnika, ki nas je bil pripravljen seznaniti z vsemi podrobnostimi in posebnostimi grafitiranja. Pa poglejmo. Živo, moje ime je Luka Vujić, kličejo me Vujko. In sem neke vrste ulični umetnik. In imam tudi svojo grafiti ekipo, SFC, Still Free Crew, kar pomeni ekipa še kar na slobodi. Street artom se ukvarjam že 2 leti. No, tele so moje začetniške risbe. Kukrvita je vse v vezi z mojo ekipo. In to je, v resnici je to sprej in z okosnjakovo glavo. Tole je moj najpogostejši podpis. In tole so balončrke, se jim reče, tako nekako. Spet tak, s takim čudnim črkam napisan Blockhead. Potem imam to sliko od ene grafiti legende Cope, ki je eden izmed najboljših street artistov. No, navdušili so me ulični umetniki, katere sem gledal na ulici ponavadi. In zdelo se mi je lepo, da ti naprimer nekaj narišeš ali tako rečen nasprejaš na zid in potem vsakič, ko gre nekdo, mu je všeč tvoja umetnina. In zato sem tudi jaz hotel postati tako imenovani ulični umetnik. No, to je bil Luka Vujić Vujko iz Kranja, ki je pa seveda v grafitiranju že stari maček oziroma po njegovem stari pes. Kaj pa o grafitih menijo drugi? Ja, zame so grafiti pač nekaj lepega in jaz tudi spoštujem tiste, ko to delajo, ne. In neko vrsta izražanje, pač kaj misliš o družbi in tem. Kje so grafiti? Grafiti so neke stenske poslikave z barvami delučnimi. Akril barve, akvarel barve. Tu so zame, ne vem, če je poslikano, popisano po stenah, to je tu. Kaj pa vem, kakor za kakšnega? Za kakšnega za umetnost, za kakšnega, ne vem, kriminal? Ne, kriminal ni, ne, ni kriminal, se hecam. Kaj menite? Odvisno, kje so in kakšni simboli, znaki so, kaj se mene namotili. Ja, meni so všeč in ja, meni so res lepi. In... Po mojem so posrečeni. Ta prava mest, ta prava lokacija, po mojem, ja, vseh vidiš, na vlakah jih dobiš, slovenske železnice in grafite, podvozi, podvozek so grafiti, no vem. Mene osebno ne mote, ja. Ja, na vlakih jih je zelo veliko in tudi na kakšnem zidu se so vidni. Se ne spomnim, da sem kaj opazil, videl, ker nisem lih zdivača, ampak delam tukaj, no, pa sem pogosto tukaj. Lih grafito kakšnih nisem videl, kakšne malenkosti mogoče, no, neč posebne. V divačih lih ne vidim, ker nisem zdivače, sem s postojnem, a jih vidim, ja. Ja, ukrepo, kaj sem ko bi ukrepo, fajn lih ni, ne. Nobenemu, da slikajo po hiših in ne vem, po kakšnih takih stavbah. Šolah, zdravstvenih, kaj ste, v stanovah. Ja, najverjetno ne bi poklicala policijo. Če bili lepi, bi rekel, da nadaljujem. Ne, ne se hecam. Ah, ne mi bilo lih prav, no. Mislim, grafito, če umetnost, po moje je, če so taki lepi grafiti, če ni pa čečkan. Ja, meni so všeč in ja, jaz to obravnavam kakor umetnost. Pa zame, ma ne bi rekel, da je kakor za kakšnega, no. Je pa lepo, je pa fajn zadeva, zna biti zanimljiva. Ja, po mojem je, ene vrste umetna sigurno. Žilca moš imeti neko slikarsko, ne vem kakšno. Ja, ki sem bil mlajši, mislim, ni bila neka grozna poslikava, bolj neke črte, neke zvezde, neke kratice, v tem smisli. Kakšen srčki bo še zraven. Govorjenje, govorjenje, govorjenje. Kaj pa risanje? Nič, vrnimo se k Vujku.
za danes o street artu. Se vidimo naslednjič ob isti uri, isti minuti in isti sekundi. Živite v cvetju, čau!